Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dober večer in dobrodošli v še enem tretjem polčasu. Rokometaši Celja Pivovarne Laško so s 26. v zgodovini kluba postali državni prvaki. O odlični sezoni, ki se je pravkar končala, v rubriki V središču s predsednikom celjskega kluba Gregorjem Planteom. Ostanite v naši družbi. Konec prejšnjega tedna se je končalo rokometno državno prvenstvo. Državni prvaki so 26. v zgodovini kluba postali Celjani, Velenjčani so sezono sklenili na drugem mestu. Pivovarji so v zadnjem krogu z 31-23 slavili na gostovanju v Slovenjgradcu. Kljub temu, da so Celjani na Koroškem nastopili v zdesetkani postavi, njihova zmaga proti Slovenjgradcu ni bila nikoli vprašljiva. S 25. zmago v sezoni so pivovari postavili piko na i zelo uspešne sezone, v kateri so poleg državnega osvojili tudi pokalni naslov, zelo dober vtis pa so pustili tudi na tekmah Lige prvakov. Jaz sem tega mnenja, sigurno so veliko ljudi je istega, da smo imeli zelo, zelo krasno sezono, zelo dobro sezono. Enostavno vse to, kar smo si zadali pred začetkom sezone, nam je uspeli in mogoče po mojem smo dali, mogoče več ekipa je držala od samega začetka. Vedeli smo točno, kaj nas čaka, da so vsi pripravljeni, da nam vzamejo skal po tej sezoni. Imeli smo Ligo prvakov zelo zahtevno skupino, ampak vse smo zdržali. Po pa i v tej Ligi prvakov smo pokazali, da lahko v tem trenutku igramo za temi velikanskimi ekipami. Sezona je bila zelo dolga, glavni cilji so bili doseženi, se pravi osvojitev lovorike državnih prvakov, vrnitev pokalnega tekmovanja v Celje in nekaj izjemnih, oziroma kar nekaj zelo dobrih predstav v Ligi prvakov, pa zmag. Torej, izjemna sezona, čestitke ekipi in trenerskemu štabu, vrhunska sezona. Super sezona, res. Zadali smo se ta dva cilja, državnem prvenstvu in pokalu. Bilo je zelo težko, ampak mislim, da smo lahko ponosni, da smo to vse zdržali in res oddelali maksimalno in zasluženo dobili v Belo Briki. Mislim, da je bila ena res zelo lepa sezona, že dolg se ni ponovila, po petih letih smo zopet vzeli oba pokala, mislim, da smo fenomenalno igrali tudi v Evropi, tako da bi lahko v celno sezono s čisto desetko na koncu. Presrečen sem in zelo zadovoljen. Uspeli smo obraniti državni naslov in dodati pokal. To je bil naš cilj. Dosegli smo ga, zato sem lahko le srečen in zelo zadovoljen. Jaz bom rekel, da je za nami ena zelo, zelo dolga in naporna sezona. Igrali smo na dveh frontih, tako oziroma na treh v pokalu, prvenstvo in še te evropske tekme v Ligi prvakov, ki so res na visokem nivoju. Mislim, da smo se na vseh frontah zelo dobro odrezali, v Evropi smo pokazali, da smo predvsem za to rogo lahko konkurenčni marsikateri ekipi. Državno prvenstvo in pokal pa lahko rečem, da to, kar smo si zastavili na začetku sezone, upravili, bom rekel, z odliko in res smo veseli. Pa super, mislim, da so lahko vsi navijači, vsi v klubu, igralci, trenerji, da smo zadovoljni s tem, kar smo dosegli. Cilj je izpolnjen pred sezono, kar smo si zadali. Mislim, da smo imeli eno fantastično sezono, predvsem z pogleda tega, da ni bilo večjih poškodb, razen tiste od Filipa Rakite na začetku priprav. Mislim, da je to največji dosežek, plus tle dajemo te nekaj par zmag v Ligi prvakov in seveda državni naslov in pokalni naslov. Prvo ime v celjskem moštvu je bil letos zagotovo Aleks Vlah, ki je bil izbran za MVP zaključnega pokalnega turnirja. Z 88 doseženimi goli je bil najboljši strelec skupinskega dela Lige prvakov. Pa mora reči, da sem zadovoljen, no, ne mora reči, da nisem zadovoljen, ampak sam se nikoli ne zadovoljim. No. Vedno vidim napredek, tudi zdaj, verjamem, da lahko še veliko pridobim, sploh v tako velikem klubu kot je Aalborg. Mislim, da je to še ena stopnička več v karieri in da je to prava pot za zrast, tako kot igralec, kot oseba. Za Vlaha ter še kar nekaj celjskih rokometašev je bilo srečanje v Slovenjgradcu zadnje v rumeno-modrem dresu. Srečen sem za to, kaj se je zgodilo, da smo državni prvaki, ampak po eni strani sem malo žalosten,
to, ko nas je zgodila ta situacija, najdeli smo v tej situaciji, da nam je veliki igralcev šlo v druge klube. Enostavno, to je moja ekipa, za mene so oni najboljši na svetu, drugi so prišli, da jih zamenjajo na tim pozicijama, o tem ne moramo zdaj nič govoriti, zdaj počasi gremo na dopuste, moramo se spočiti, moramo analizirati to sezono, kakšna je bila, pa od 20. julija zaženemo motorje in gremo v novo sezono. Jaz bom rekel, da ko sem podpisal za Celje, sem nekako uresničil moje sanje iz otroštva, vedno sem želel igrati za Celje in rekel sem si, da bom, ko bom imel ta dres gor na vsakem treningu, vsaki tekem dal svoj maksimum, kar bom v tistem trenutku sposoben in mislim, da sem to v teh dveh letih pokazal in sem zelo vesel in ponosen, da sem lahko igral za Celje. Celje je klub, ki mora biti na visokoj razini. Celje je klub, ki od igralca zahteva, da je na visokem nivoju. Menim, da sem kolikor toliko pomagal moštvu. V obeh sezonah smo dosegli naše cilje, zato moram biti s tem obdobjem zelo zadovoljen. Biti zadovoljen, na kraju so naši ciljevi ostvarjeni. Zagotovo so lepi spomini, so slabi spomini, vse bo ostalo. Res nek želel sem si neke nove izkušnje, Celje bo vedno moj dom, zelo rad se bom vračal. Odrastel sem tukaj kot rokometaš, tako da ne bom tega obdobja nikoli pozabil, se pa tudi veselim teh novih izzivov, ki me čakajo. Bom pa zagotovo vedno spremljal Celje, rad se bom vračal sem, če bo le možno, tudi nekakšne tekme. In vedno bo Celje v mojem srcu. Pa sigurno prijejo sponi in paci, važno je zmeri, da se poberemo. Na koncu mislim, da sem zadovoljen, ni posamezniki nikoli ne zmagujejo, mislim, da sem dal doprinos, ko je bilo treba in na koncu, ja, če ne bi bil najboljši, ne bi igral v tej ekipi. Po koncu sezone naj bi celjski klub zapustila še vratar Jasin Belkaid ter Hrvat Patrik Martinović. Računa se na odhod Belkaida po sezoni. Martinović je tudi v situaciji iskanja kluba. Mislim da v naslednjih dneh oziroma nekaj tednih bo bolj jasno, kakšna bo dejansko zadnja odločitev glede njih, ampak planira se, da oba fanta v naslednji sezoni najdeta nov klub. V celjskem klubu so že pred časom potrdili prihode 6 novih rokometašev, ni pa izključeno, da do začetka priprav na novo sezono v Zlatorogu ne bomo videli še kakšnega novega obraza. Moramo videti, kakva situacija je, to kar imamo, vemo da ne moremo več od tega, ampak enotavno moramo se sprijazniti s tem, moramo delati, zasokati rokave od samega začetka in enostavno igrati i pokazati to kada se pričekuje nas. Već ali manje kadrovanje zaključeno, bomo še vidjeti kakšen prostor, oziroma češće kakšna želja na relaciji trener, pa se veda klub, načeloma pa je ekipa že zaprta in čaka nas kar precej dela nadomestiti igralce, ki odhajajo. Bomo pa verjeli v to, da je to začetek enega novega ciklusa in da bojo fantije, tako kot so tudi ta generacija, tudi ta novi, pokazali veliko srce za celjski klub. Dobovec je novi stari državni prvak v futsalu. Moštvo, ki ga vodi trener Quintin Morina, je v finalni seriji s 3-0 v zmagah premagalo Siliko iz Vrhnike. Za Dobovec, ki sezono končuje z dvojno krono, je to že 6. naslov državnih prvakov. Dobovec je s 3 zadetki v prvem polčasu praktično že do odmora 3. finalne tekme rešil vse dvome v zmagovalcu. V nadaljevanju so gostitelji v Rogaški Slatini še 4-krat zadeli v polno, za končnih 7-0. Ja, ne vem, vsak naslov je zgodba zase, motiva ni manjkalo, čeprav smo že veliko osvojili. Mislim, da smo danes odigrali vrhunsko tekmo, razbili Siliko in zasluženo visoko slavili. Kad je bilo še dolgo tako, no, to je edina misel, ki mi pade na pamet. Je pa vsako leto težje, vidi se, da konkurenca rase, da se razvija, da mladi igralci prihajajo odzad, tako da prav gotovo bo to vsako leto je težje ponoviti, ampak jaz mislim, da je to edino prav, da prihajajo odzad mladi, da prihajajo odzad kvalitetna ekipa, kakor je Siliko in tole je le v bistvu plus za futsal. Dve tekme nas je zmagal suvereno, eno po 6 metrov, kak pokazuje več kvalitete, zasluženo so bili prvaki, ki so bili boljši v tej seriji. Mogoče nismo izpolnili tega, kar smo prikazali na drugi tekmi. Nekak Dobovc je izenačil to energijo in pol je prevladal nekak svojo kvaliteto.
Dobovec je vseh pet dosedanjih naslovov osvojil na gostujočih igriščih. Tokrat je prvič slavil pred domačimi gledalci. Lepo je, međutim puno bitnije toga da je osvojen naslov. Lepo je slaviti doma, je pa najpomembneje, da smo osvojili lovoriko. Res smo si je zelo želeli. Danes sem pri mojih igralcev videl takšno energijo, da sem vedel, da ne moremo izgubiti. Že od vstopa v slačilnico je bila energija res velika. Moral sem jih kar nekoliko umiriti, da ne bi pregoreli v preveliki želji. Čestitam tudi nasprotni ekipi za fer in pošteno borbo. Tudi oni imajo za seboj uspešno sezono. Namučili so nas. Verjamem pa, da po današnjem porazu 7-0 niso ravno zadovoljni. Verjam, da sigurno niso sad zadovoljni, da su izgubili 7-0, ali mislim da su imali jednu dobru sezonu. Namučili su i nas, prema tome sve čestitke idu i Siliku i njihovim igračima i stožerom. Za moštvo Dobovca je bil to 6. naslov državnih prvakov in 5. zaporedni. Leta 2020 jim je zmagoslavje preprečila korona. Škoda za tisti koronski naslov, ampak vseeno, vsak je nekaj posebnega, tudi ta je bil danes prvič pred domačimi občinstvom, vse ostale smo osvojili na gostujočem terenu. Ne? V finalni seriji na 3 zmage je bila najtežja druga tekma, ki jo je Dobovec na Vrhniki dobil po izvajanju kazenskih strelov. Imeli smo nekaj težave med tednom, tako da smo vedeli, da bo težka tekma. Nismo igrali neko dobro tekmo, ampak na koncu smo pokazali naš zmagovalni karakter in zmagali tekmo na Vrhnik, ki je verjetno bila ključna, da je bila to metla 3-0. No? Jaz bi rekel, da je kar vsaka tekma odločilna, ampak prav gotovo se je tam lomilo mogoče prvenstvo. Nekako smo uspeli izvleči tudi s nekoliko slabšo igro, smo uspeli izvleči pozitivni rezultat, zmagati in to nam je potem dalo samo nove moči za današnjo tekmo. V moštvu Dobovca igra kar nekaj zelo izkušenih nogometašev, ki so na najpomembnejših tekmah sezone znali prevzeti odgovornost in unovčiti svoje dolgoletne, klubske in reprezentančne izkušnje. No, jaz mislim, da smo še zmeraj vsaj malo gibčni, tako da niso samo izkušnje, pa prav gotovo tu veliko odrekanja, tako na naši strani, tako na njihovi strani, veliko treninga, veliko truda vloženega in na koncu ja, prav gotovo tudi izkušnje nekaj prinesejo. Dobovec je z naslovom državnih prvakov spet priigral sodelovanje v Ligi prvakov v prihodnji sezoni. Še pred njo vodstvo kluba čaka zahtevna naloga glede sestave moštva in strokovnega kadra. Hrvaški trener Kujtim Morina je na klopi Dobovca zadnjih 6 sezon. Po nekaterih informacijah ima na mizi mamljivo ponudbo Hrvaške nogometne zveze za vodenje hrvaške reprezentance. Pa to neću sad o tome ništa pričati, prije svega se želim Danes ne želim govoriti o tem. Danes bomo proslavili vse skupaj, saj smo si to zaslužili. Za nami je težka in zelo zahtevna sezona, polna vzponov in padcev. Vsi so pričakovali, da bo Dobovec končno padel. To je normalno, saj je dominacija res dolga. Iskali so naše napake in nas kritizirali. Vendar je ta današnja tekma naš najboljši odgovor vsem kritikom. Dvigovali smo se skozi sezono, sploh skozi njen drugi del. 34-letni Kristjan Čujec, mali nogomet na najvišji ravni, igra že polnih 18 sezon. Glede nadaljevanja svoje kariere se zaenkrat še ni odločil. Zdaj prav gotovo prihodnosti ni, najprej je treba se odpočiti. Predvsem odpočiti glavo, potem pa hitro pozabim, pa se vse lahko še zgodi. No, imamo malo starejšo ekipo, treba se vsaj sesti, kdo bo nadaljeval, kdo ne bo nadaljeval. Tako da to pa zdaj prvi čas, da proslovimo, potem pa smo vseli pa videli, kako naprej. V Rogaški Slatini bo med 14. in 17. junijem potekal drugi mednarodni festival športnega, dokumentarnega in igranega filma v Sloveniji. Med skoraj 300 filmi, ki so prispeli na natečaj, je strokovna komisija izbrala 30 filmov na temo športa in olimpizma, ki jih bodo predvajali na festivalu. Ogled filmov bo za vse obiskovalce brezplačen. Rogaška Slatina je bila lani gostitelj premierne izvedbe festivala slovenskega športnega filma. Gostiteljstvo drugega festivala je logična posledica odlične organizacije festivala v lanskem letu. Ko smo se odločevali, kam ta filmski festival pripeljati, smo iskali lokacijo.
prvi vrsti, drugi vrsti pa, bitimo rekel, ljudi, s katerimi delamo. Ne? In ker je pa še kot direktor ustanovitelj šolske košarkarske lige in v tem koncu še kalo uspevo ta, vsa ta leta, tih 25 let skoraj, je bil neizpodbitno prva odločitev na koncu in tudi zadnja Rogaška Slatina. Ker tukaj imate vse, hotele, imate zdravilišče, imate najboljšo vodo, tako pravijo, ampak imate še nekaj, kar redko kdaj kje dobite, imate izjemne ljudi. Mi smo naredili analizo lanskega projekta in ocenili, da je bil dokaj uspešen in na osnovi te analize in izkušenj želimo letošnjo izvedbo še nadgraditi. Ocenjujem tudi, da je, če se v športnem žargonu izražim, biti privilegij, kot reprezentant Slovenije biti prisoten na zaključenem festivalu teh filmov po celem svetu, kjer sodelujejo Milano, Barcelona, Peking, Rio de Janeiro, Rotterdam in tako dalje. Mi se bomo potrudili, kar smo že do sedaj večkrat dokazali kot uspešni soorganizatorji ali organizatorji prireditev in dogodkov, da bomo tudi pri tem festivalu kredibilni partner in zagotovili vse ustrezne pogoje za izvedbo projekta in za ustrezno promocijo. Organizatorji obljubljajo, da bo letošnji festival v vseh pogledih na še nekoliko višji ravni kot prvi. Film in filmska umetnost ima svoje presežke. Letošnje leto nam je uspel dobiti kljub temu Mitja Okorna, kar je izjemen uspeh, ker Mitja Okorn nam tudi odpira nova vrata za nova poznanstva. Prihaja predsednik Olimpijskega komiteja z Jamajke, kar nas je naslednja distanca športa. Mislim, da predsednik, če pa nas obišče tudi sam predsednik FICTS, ki združuje 20 velikih filmskih festivalov po svetu, pa mislim, da smo pokazali, da je to resen filmski festival in da bo ta korak v naprej še boljši. In pa jasno tudi, mislim, vsa ta množica mladine, ki bo prišla na vse te prireditve, torej zjutraj gledanost filmskih predstav, skoraj vse šole se udeležujejo tega in pa na koncu tudi mini olimpijade z olimpijskim komitejem, je zaupanje vredno vseh, jaz temu pravim, atributov, ki smo jih dobili. Ne? Strokovna komisija je imela dokaj zahtevno nalogo, saj je med skoraj 400 filmi, ki so prispeli na natečaj, morala izbrati 30 tistih, ki jih bodo predvajali na festivalu. 380 je bilo uradnih filmov, ki so dobili, plus tega, da smo jih dobili še nekje 50 izven prijave. Ne? In da se to pregledamo, da se to vidimo, je treba tukaj vedeti nekaj, da ocenjevanje filmov je subjektivnost, ne? Nekaj so dobri, nekaj drugi. Nekatere filme, ko smo dobili, bi človek rekel, da so, niso po teh standardih, pa na koncu vsak film ima svojo umetnost, vsak film nekaj dokazuje, nekaj pove in kdo smo mi tisti, ki lahko ocenjujemo vrednoto filma. To naj odloči gledalci, naj odloči strokovna žirija, ki je to naredila in izbrali smo najboljše filme, ki mislim so v tem trenutku na svetu, kar se dokumentarnih filmov tiče, dokazani. In kateri bodo vrhunci letošnjega festivala? Eden od takih filmov na primer je od Čiro Blaževića, kjer je pač zgodovinski film našega trenerja, ki ga vsi poznajo soseda. Potem je, na primer, nogometnik smo zagli, v tem je Ibrahimović, ki ga imamo tudi njegovega. Potem je bejzbol iz Amerike, prihaja en bejzbol, ki je filipinski. Torej, v bistvu od kitajske umetnosti do Irana, Iraku, vsi filmi iz celega sveta, vsak ima svoj žar tega. Imamo tudi film, ko bi 3 minute tapka človek in si misla človek, kaj je, ampak je eno strajnost, film, ki daje eno sporočilo. In mislim, da se treba pogledati. Je pa zanimljivo se ena zelo pomembna, tudi za vse gledalce, in pa jasno tudi poslušalce na eni strani, filmske predstave so tudi letos brezplačne. In vse, kar je v Rogaški Slatini, je brezplačno. Torej, dobrodošli, dokaj imamo še to možnost, jasno da reči. Na festivalu bodo izbrali zmagovalne filme v 7 različnih kategorijah. Vsi zmagovalni filmi bodo Slovenijo zastopali na zaključnem filmskem festivalu v Milanu, ki je mesto ustanovitelja festivala. 7 kategorij, 7 različnih disciplin, 7 zmagovalcev in mislim, da letošnjo leto, ko bomo poslali v Milano, si nadajamo, da tudi nadejamo tudi, da bo kakšen zmagovalni film, tako kot je bil lani 2017, potem je bil film Kristjan in pa film Tisto dekle za milijon dolarjev, so bili 3 zmagovalni filmi v Milano, tako da tudi letošnjo leto računamo, da bo eno od teh filmov, vsaj v Milano novembra zmagovalni.
Poleg predvajanja filmov, organizatorji v sodelovanju z občino Rogaška Slatina napovedujejo tudi bogat spremljevalni program, v okviru katerega še posebej opozarjajo na mini olimpijado za otroke. Mi smo poskrbeli za tudi pester spremljajoči program. Naš cilj pa seveda je otrokom, dijakom pokazati, kaj pomenijo olimpijci, ki bodo v sklopu festivala tudi prisotni v Rogaški Slatini, prikazati jim, kaj pomenijo športni dogodki tudi skozi ali na platno. In naša želja je, da bi tudi skozi mini olimpijado jih aktivno vključili v nekatere vsebine in skozi to še več pritegnili v različne športne aktivnosti v občini. Festival bodo s podelitvijo nagrad in koncertom skupine Žanet zaključili v soboto, 17. junija. Meetim predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikacij tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje Meetim resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja Meetim delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja Meetima in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Takole po oglasih smo nazaj še v srednji rubriki našega tretjega polčasa. Rokometno bomo obarvani, kajti prejšnji konec tedna se je končalo rokometno državno prvenstvo. Celjani so ponovno državni prvaki, 26. naslov za celjski klub. Velenčani so prvenstvo sklenili na drugem, Trbanci pa na tretjem mestu. Prvi mož celjskega kluba, predsednik Gregor Plantev, je ob koncu sezone gost v našem studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Čestitke torej za zelo dobro sezono, dvojna korona doma, tudi v Evropi pa ste nekako pustili zelo, zelo dober vtis. Zmagali nekatere močnejše tekmece, na nekaj tekmah pa je zmanjkalo tudi malce športne sreče. Kakšna je prva ocena z vidika vodstva kluba, kar se tiče sezone, ki se je pravkar končala? Ja, pravkar končano sezono bi lahko označili za zelo dobro. Ne samo prva ekipa, ki je postala državni prvak in osvojila tudi pokal in imela zelo dobre predstave v Ligi prvakov. Tudi mladinci so končali na tretjem mestu, kadeti na drugem, starejši dečki A na tretjem mestu in vse mlajše selekcije so naredile viden napredek tudi v znanju in igranju rokometa. Tako da, če pogledamo cel klub, mislimo, da za nami je res ena zelo dobra sezona. Osnovni cilj, kar ste poudarjali praktično vse skozi, je bil državni naslov in tu nekako ste končali s 5 točkami prednosti. Niste naredili pravzaprav nobenega spodrsljaja skozi sezono, kljub temu, da ste seveda sočasno igrali tudi v Ligi prvakov. Ja, prioriteta našega kluba je državno prvenstvo, temu posvečamo tudi največ pozornosti in fokusa. Mislim, da so nam tudi tekme v Ligi prvakov pomagale, da smo prišli do tako dobrega rezultata v domačem prvenstvu,
tam se le igra z močnejšimi tekmeci, potrebno igrati zbrano 60 minut in to se je tudi obrestovalo. Ekipa se je proti koncu sezone dvigala, bila je vedno boljša in dejansko smo to lahko unovčili pa tudi v domačem prvenstvu. Če nasploh ocenite slovensko prvenstvo, ki se je pravkar končalo, so kakšna bistvena odstopanja po kvaliteti, po čem drugem, recimo primerjavi s prejšnjimi leti? Mislim, da bistveno ne. Naša želja v klubu je, da bi ta liga bila manjša, manj številčna. Mi si želimo, da bi v tem prvenstvu je bilo 10 klubov. To smo že tudi večkrat naslovili na Rokometno zvezo Slovenije. Nekaj sprememb v tej smeri bo. Mislim, da nas še v naslednji sezoni, ne v tej, ki prihaja, ampak pol kasneje, se bo zmanjšala liga na 12 klubov. Ker menimo, če samo pogledate število, povprečno število doseženih točk prvih treh ekip in zadnjih treh, bodo videli se to ogromne razlike. In jaz mislim, da to nikomor ne koristi, ne tistim, ki so, bom rekel, bolj zadaj, ne tistim, ki so na vrhu. Ta zadeva bi bila veliko bolj zanimiva, če bi bila še malo bolj izenačena. Drugače pa prvenstvo se trudimo, da bi bilo vsako leto kvalitetnejše, da bi dejansko prva NLB liga bila kvaliteten produkt, ki bi ga lahko tudi, bom rekel, prodali za gledalcem na televiziji in pa vsem ostalim, ki pridejo v dvorano. Pokal po petih letih spet v vaših vitrinah, torej letos spet sezona, ko ste osvojili dvojno krono, zanimivo je bilo v Ormožu, celo bolj v polfinalu kot potem v samem finalu proti domačinom. Ja, pokal je promocija slovenskega rokometa. Začenjamo v začetku z igranjem proti drugoligašem, pa se ta krog oža in pol na koncu sledi ta Final Four. Zelo sem vesel, da je bil ta Final Four v Ormožu. Ormož je rokometno mesto. Naredili so res lep, dober spektakl. Živeli so, bom rekel, za ta dva dni, ko je bilo to dogajanje v Ormožu tako, da super. Seveda, mi smo še tudi zelo veseli, ker smo to kronali z pokalnim naslovom, ampak kot pravim, to gre v bistvu za promocijo rokometa. Mi tako tudi jemljamo, ker dejansko usvojitev pokala, da bi rekel, da ti zagotavlja kakršnokoli mesto ali igranje, kjerkoli ne prinaša nič, gre za nek dober rokometni praznik. Liga prvakov, zmage proti Kilu, Nantu, predvsem sta bili zelo odmevni. Barcelono ste imeli praktično na kolenih s Kilcami, dobra tekma. Skratka, nekako se zdi, da ste morda celo pustili boljši vtis, kot je bil na koncu sam rezultat. Igrali ste enakovredno proti tem precej močnejšim klubom. Ja, tu se lahko samo strinjam z vami. Mi smo dejansko na vsaki tekmi bili konkurenčni, bili smo zraven. Na koncu nam je zmanjkalo, rekel, malo športne sreče. Mogoče najbolj tista tekma boli proti Barceloni, kjer smo dejansko do 60. minute bili v prednosti, vodili za gol. Mogoče takrat so oni bolj verjeli ali so bili bolj samozavestni, da so to tekmo preobrnali in zmagali. Ampak kot sem že rekel, na vsaki ostali tekmi so naše fanti odigrali odlično, nikjer nismo bili nadigrani, bili smo konkurenčni, bili smo zraven in na tem treba tudi graditi naprej. Predvsem Alex Vlah je tisti, ki je najbolj nekako eksplodiral v tej sezoni, tudi v Ligi prvakov, prvi strelec skupinskega dela in verjetno je bila logična posledica tega, da ga v prihodnosti več ne bomo gledali v celjskem dresu. Ja, Alex, ko je prišel iz Zagreba, je pač prišel v pravo okolje. Prišel je v Celje, kjer se dobro dela, kjer so dobri treningi in kjer tudi imamo, rekel, to možnost, da nekoga počakamo, da se vrne. On je imel lansko sezono, ko smo nismo igrali Ligi prvakov, domačem prvenstvu, je že kazal te zadeve in je pol dejansko lahko, tako kot ste sami rekli, ne, naredil ta velik iskorak naprej letos v Ligi prvakov. Zdaj, a je to logično, da on je šel ali ni šel, dejansko smo imeli še z njim enoletno pogodbo, želja njegovi strani je bila, da zamenja okolje. Seveda, če ima do izrazi tako želje, potem tudi mi, bom rekel, ne bomo nikogar držali ali priseljevali, da mora biti v Celju. Tako da jaz mislim, da je šel v neko drugo okolje in želimo vse srečno in upam, da bo usvojil ali pa dosegel te želje, za katere je šel v tujino. Lahko kaj rečete o odškodnini, špekulira se o različnih številkah?
Škodnini, v konkretni številki ne smem povedati, zato ker je pač to dogovor z klubom, v katerega je šel, tako da bi mogel dobiti tudi strani njih, bom rekel, neko dovoljenje ali pa soglasje, ampak odškodnine v rokometu niso velike. Zdaj, da bi ta odškodnina bistveno spremenila karkoli v našem klubu, ne bo, da bi to bistveno izboljšala položaj kluba, ga tudi ne bo, pač to je rokomet, odškodnine niso velike, gre se za to, da pač omogočimo nekemu igralcu, da se razvije in pol da zasleduje svoje sanje nekje druge, če se je pač tako odločil. Tilen Strmljan, Gal Marguč, Matico Holežnik in Nebojša Bojič, to so tudi fantje, ki odhajajo. Ste s kom od teh bili mogoče blizu, da tudi ostane? Ja, primeri so različni vedno, ne, vsaki sezoni. Ne. Nekateri fantje pač želijo iti, nekateri mi želimo, da gredo, nekaterim pa pač ne pridemo skupaj za pogoj, za znesek, za nekatere pa mogoče še čas, da naredijo nek korak naprej. Tako da te primeri so različni. In ja. Mogoče še komentar glede vratarja Belkaida in Patrika Martinoviča. Nekako v prejšnjih oddajah smo poročali, da obstaja velika možnost, da bosta tudi ta dva zapustila iz prve roke, kakšen pravzaprav položaj z njima. V tem trenutku še ni nobenih sprememb. Načeloma drži to, kar ste rekli. Trenutno sta še vedno igralca rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško. Ampak smo v postopkih, da bi, rekel, sporazumno našli najboljšo rešitev tako za klub kot za njih. Na drugi strani tudi kar nekaj prihodov, Rok Zaponšek, pa Luka Perič, Nik Čirović, Uroš Miličević, Grega Krečić in Stefan Dodič. Beseda dve o teh novih fantih. Ja, v Celje vedno poskrbimo za to, da dobimo kvalitetne, perspektivne mlade igralce. Te, ki ste našteli, so vsi nekje reprezentanti v svojih državah, ali mladinski, ali nekateri že članski. In to je super material, tako da rečem v narekovajih, da iz njega naredimo res še bolj kvalitetnega igralca, da naredi korak naprej. In to mi znamo, okolje za Celje je to zelo primerno, strokovni štab to pri nas dobro dela, tako da jaz vidim, da te fantje samo še korak naprej, razvoj, in mislim, da bomo spet zelo konkurenčni v naslednji sezoni. Nekako je bil Alex Lah nesporno vodja te generacije, tako na parketu kot tudi izven njega. Nekako, kar se te liderske vloge tiče, veliko upov menda polagate na Stefana Dodiča, ki naj bi imel te liderske sposobnosti. Ja, ampak mogoče ne smemo v prvi sezoni še preveč pričakovati od njega. Vsak rabi eno sezono v Celju, da se navadi. Tu je pač, tako da rečem, drugačno okolje. In igralci po navadi so boljši v drugi sezoni. Se pravi, takrat dajo tist maksimum. Primerov za to je nešteto. Tako da tu bolj jaz polagam na te naše še igralce, ki so ostali v Celju. Tu imate Žiga Mlakar. Žiga Mlakar je že en Celjan, vse generacije ali pa vse selekcije je dal v tem klubu. In mislim, da bo on naslednjo sezono moral prevzeti, tako da rečem, garderobo in pa tudi komando na igrišču. Seveda te fantje bodo sledili, mogoče vsak bo imel drugačno vlogo, ampak ne pričakujemo še kar v prvi sezoni od njih tega. Super, če se bo to zgodilo, ampak naslednja sezona je tista, ki pa verjetno bo te fantje bolj vlekli. Vlečiti morajo pa sedaj tisti, ki so tu ostali in bodo dobili tudi priložnost v naslednji sezoni. Kaj je s položajem krožnega napadalca? Tu je še bilo nekaj odprtih vprašanj, ali ste zdaj zaprli tudi to mesto? Trenutno je to mesto zaprto, ampak se vete, ne, stvari se tudi hitro spreminjajo. Do prve tekme v septembru še kar nekaj časa, možno so še kakšne spremembe, ampak zaenkrat je ta zadeva takšna, kot je. Strokovni štab ostaja enak? Strokovni štab ostaja enak. Prvo mesto v prvenstvu seveda prinaša Ligo prvakov. V preteklosti se je nekajkrat zgodilo, da ste potem morali čakati, seveda, ko je Slovenija bila nižja na tej rang lestvici, na potrditev Evropske rokometne zveze. Tokrat na srečo temu ni tako. Ne, temu ni tako. V tej sezoni imamo zagotovljeno fiksno mesto v Ligi prvakov. Slovenija je po dobrih nastopih Celja Pivovarna Laško v Ligi prvakov dobila dovolj točk, da ima, smo na devetem mestu, tako da letošnje leto lahko že danes rečemo z veseljem, da bomo, imamo fiksno mesto v Ligi prvakov in tako da vabimo se, da
vas tudi v prihodnji sezoni obiščejo. Obiščejo na tekmah Lige prvakov. Se v tem najelitnejšem klubskem tekmovanju obetajo morda kakšne spremembe? V preteklosti se je govorilo, da ne bi se Liga pod narekovaji zapirala, ali bo šlo nekako v tem formatu, ki je sedaj bil v zadnjih sezonah tudi naprej? Ne, zaenkrat teh razmišljanj ni. Tako da ostaja Liga prvaka v tem formatu in jaz mislim, da za naslednjo triletno obdobje bo ostala takšna, kot je. Govorila so zdaj o tem rezultatskem delu, ki je bil nedvomno zelo uspešen. Rekli ste ne samo pri članih, tudi pri mlajših. Kaj pa tisti drugi del, ki je verjetno za vas še zahtevnejši, torej samo organizacija, poslovanje. Spomnim ste, ko ste prevzeli mesto predsednika, ste v tem studiju govorili tudi o nekaterih, da tako rečem, starih obveznostih, ki ste jih podedovali. Kakšno je zdaj pravzaprav stanje na tem področju? Ja, nekaj teh starih obveznosti iz koronskih časa, da tako rečem, še imamo. Tu, bom rekel, počasi poplačujemo in se na tem mestu res zahvaljujem vsem našim upnikom, no, ki nekako to trpijo in z nami nas tolerirajo, da po tem tempu, ki ga lahko poplačujemo te naše obveznosti. Drugače, sprotno poslovanje smo stabilizirali. Seveda, če hočemo poplačevati za nazaj, moramo tako gledati, iz tega sprotnega poslovanja še nekaj ostane. To delamo, tako da mislim, da rabimo še kakšno sezono dve in pol bomo recimo res na neki nuli. Kakšen je odnos z generalnim pokroviteljem? Tu se tudi nekako o kolarjih govori o novi pogodbi, ki naj bi bila več let nazadnja. Vi boste iz prve roke nam lahko pojasnili vse skupaj. Ja, z podjetjem Pivovarne Laško Union smo že kar nekaj časa v pogovorih, kakšno naj bi izgledalo to naše sodelovanje v naslednjem obdobju. Dosti tudi bilo, bom rekel, sprememb na njihovi strani. Normalno so velika multinacionalka, ki ima neke svoje zakonitosti in neke svoje zahteve. Mi mislimo, da smo zelo dobra naložba, da smo primeren partner in tudi, da lahko njim povečujemo to blagovno znamko, v katero oni veliko vlagajo, tako da jaz mislim, da se bomo našli še za neko naslednje obdobje in da bomo to sodelovanje, ki traja že sedaj dve desetletji, še podaljšali v tretje desetletje. Verjetno pa iščete tudi nove partnerje, tako doma kot verjetno tudi v tujini. Ja, seveda, mi samo na sredstva strani Pivovarne Laško Union ne moremo, mislim, računamo lahko, ampak niso zadosti. Z njimi lahko postavimo nek steber, en steber, drugi steber postavljamo s tem, da generiramo sami denar, to je denar iz lastnih prihodkov, iz prodaje vstopnic, vseh teh izdelkov, ki jih prodajamo v naši trgovini, z nastopanjem v Ligi prvakov, za prodajo kakšnega igralca. In pa moramo zgraditi še tretji steber, ki so še neka srednja, velika ali pa večja podjetja, slovenska podjetja in tuja podjetja. In pa četrti steber teh malih podpornikov, manjših lokalnih podjetij, ki so tudi izredno pomembna. Mogoče s temi štirimi stebri, če jih uspemo pravilno postaviti, lahko postavimo neko vzdržno sliko, neko vzdržno zgodbo, ki bo delovala na teh obratih, ki je trenutno sedaj. Mogoče pa tudi kakšno leto presenetimo in naredimo še iskorak naprej. Ker vsak, ki, bom rekel, želi investirati v Pivovarno Laško, rokometni klub Celje Pivovarno Laško, je to idealna priložnost sedaj. Mi, bom rekel, niže kot smo, še vedno lahko, se vedno gre, ampak ne toliko, ne tako globoko, ampak potencijal na vzgor je pa neomejen. In to je idealna priložnost za neko dobro investicijo. Se pravi, če bi kdo prišel in vložil, videl v nas nek potencial, ima tu klub, ki ima fantastične pogoje za delo, ima znanje, ima tradicijo, ve, kako se zmaguje doma in v tujini in dejansko lahko z nami spet zgradi neko podobno zgodbo, kot jo je Pivovarna Laško leta 2004 in pol še vsa ostala leta. Koliko pravzaprav morate zagotoviti letno, recimo, za delovanje na teh obratih, da ste nekako vodilni v Sloveniji in pa seveda, da igrate tudi v najvišjem evropskem rangu? Ja, mi trenutno, naš proračun znaša 1,8 milijona evrov, ampak to ne govorim samo o prvi ekipi, to govorim za celotnem klubu, za vse pogone. Recimo, da nam zmanjkuje to, kar ste me tudi prej vprašali, ne, ali bi še lahko ga zadržali ali ne, ali bi mogoče neko ekipo kontinuirano zadržali mogoče 3-4 leta.
je tu nekje ocena, da nam zmanjkuje 500 000. Zdaj, če sem prej rekel, da moramo še nekaj od tega poplačevati nazaj, ne, se pravi, dejansko so neke številke tu med 350-400 tisoč evri, ne, kar pa spet niso tako nedosegljive številke. Ne. Se pravi, mi smo res naredili ta klub zelo racionalen in ne rabimo veliko, rabimo ta denar, če bi še to dodatno imeli, mislim, da bi se ta zgodba lahko gre samo navzgor. Približno leto dni je, odkar je nastopila nova vlada, ki je nekako že ob nastopu obljubljala, da se bo položaj športa nasploh in tudi njegovo financiranje spremenilo na bolje. Na lokalni ravni tudi novo vodstvo, pripravlja se nova strategija športa. Kaj si kot vodilni klub v mestu nedvomno obetate iz te lokalne in državne ravni? Ja, tako rečem, mi nikoli nismo bili odvisni ali pa vezani na državno pomoč, tako da od tam, bom rekel, si ne obetamo praktično nič, ne, ker se pač tudi v tem času enega leta, odkar je pač nova vlada, ni za nas konkretno čisto nič spremenilo. Nismo dobili nobene dodatne pomoči, ni se pa tudi stanje poslabšalo. Se pravi, mi dejansko delujemo neodvisno od vseh teh zadev. Seveda si želim, da bi se nekaj spremenilo, da bi tudi z te strani prišel dodaten denar in da bi lahko tudi na podlagi tega lahko bili bolj konkurenčni, predvsem v Evropi. Glede lokalne oblasti, ja, govori se, da ne bi prišlo do spremembe tega financiranja, do te spremembe še ni prišlo, tako da delujemo še po starem tem sistemu. Dejansko mi ves denar, ki ga dobimo strani mestne občine Celje, namenjamo za podjetje ZPO, ki pač nam, v katerih pač dvorani Zlatorog je on upravlja, pač mi treniramo. Tako da tudi ta zadeva je, bom rekel, zaenkrat čisto še neutralna, da nekih pomoči, ki bi konkretno vplivala naše poslovanje, nam izboljšala naše poslovanje, ne za ene druge strani še ni, ampak upam, tako kot si napoveduje, da se bo tudi to nekaj spremenilo. Igralci so zdaj na zasluženem počitku, v pisarnah je verjetno živahno, tudi v samem vodstvu kluba je bilo nekaj sprememb, kako ste zadovoljni pod narekovaji z novinci, ki so prišli v klub na teh ključnih mestih? Ja, rekel, s prihodom Miroslava Benickega kot direktorja kluba je zavel nek nov svež veter, tako da rečem. Ne. Miro ni iz našega področja, bom rekel, seveda je celo živ, mislim, od mladosti živel v Ljubljani, naredil šolanje v Sloveniji in pa nadaljeval v tujini, ampak to izkušnjo, rokometno izkušnjo, pač je imel v klubu Tatran prešel iz Slovaške. In prav vesel sem, da prišel nekdo, ki je malo drugače razmišljal, ne, je bil nekonvencionalen za to našo, bom rekel, celjsko sredino in je prinesel nek nov svež veter. Smo se vsi lovili na začetku, ne, se pravi, različni pogledi, ampak če to znamo en drugega poslušati in znati sodelovati, se mi zdi, da lahko samo to neko razmerje raste. Tako da sem z Miro Tom, bom rekel, kot predsednik izredno zadovoljen, seveda tako tudi kot igralci, tudi za njega je to bila prva sezona, ki verjamem, da bo druga in pa tretja še boljša, še na višjem nivoju. Žal, ja, da se tudi pol me zapustil Miha Pantelič, naš dolgoletni sodelavec, ki je res imel ogromno znanja rokometnega, marketinškega in tudi PR-ovskega, zelo vsa ta leta je sodeloval z vsemi temi kontrolori Lige prvakov. Odločil se je za spremembo, tudi mislim, da se je pravilno odločil, šel je malo ven drugam, pogledati, kak se druge stvari dela in zdaj se ponovno vrača v rokomet, na Rokometno zvezo Slovenije, kjer bo prevzel mesto direktorja Lige. In on, če nekdo, bo on razumel, kako je treba oblikovati produkt prve lige in to si vsi, bom rekel, želimo. Drugače pa v Celju je ta ekipa, ki je izredno predana, rokomet ima rada, včasih še naredi kakšen kilometer več, ne, od kar se od njih pričakuje, tako da so res vsi entuzijasti in s takimi ljudmi je res užitek in lepo delati. Že imate datum, kdaj se bo vse skupaj začelo, mislim, seveda na priprave na novo sezono? Ne, mislim, ne, konkretnega datuma jaz ne vem, ampak mislim, da ponovadi je to bilo vedno tam po pivo in cvetjo 16. 17. 7. Vedno smo šli na pivo in cvetje, po pivo in cvetje se je pa začela sezona, mislim, priprave na sezono.
Tako da, verjetno bomo začeli super pokalom, pa septembra naprej Liga prvako državno prvenstvo. Verjetno si tudi v novi sezoni želite dobrega obiska. Letos je bilo kar nekaj tekem tudi domačih zelo dobro obiskanih. Ja, ja seveda, to je zelo pomembno. Ne. Sej, v bistvu mi igramo ta rokomet predvsem na članski nivoju zaradi gledalcev. Ne igramo za sebe. Najhujše je, celo leto treniraš, se trudiš in matraš in potem igraš pred prazno dvorano. To res verjetno nima nobenega smisla. Seveda tudi celjski navijači želijo od nas, da smo dobri, da smo kvalitetni. Ne? Tudi imajo velike, veliko visoke standarde in prav je tako. Ampak moramo biti si realni, tako oni kot mi, kje smo, kaj zmoremo in želimo si ja, seveda, obiska, podpore strani gledalcev in da skupaj razvijamo to zgodbo. Gregor Plantev, hvala za obisk v našem studiu, za vse te informacije. Drage gledalke, spoštovani gledalci, s tem smo do konca pripeljali današnji tretji polčas. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Nasvidenje ponovno prihodnji petek ob 20. uri. Lepo se imejte in lahko noč.